O delu varuhinje pravic gledalcev in poslušalcev, komentar dneva Miša Molk. Bom kar zelo konkretna. V soboto sem na tržnici srečala vedno pronicljivega Mojmerja Sepeta. Še z bicikla ni razjahal, ko so mu besede kar vrele na plan. Ljuba moja varuhinja, vse kar je prav, a me lahko prosim obvaruješ pred Borisom Kopitarjem. Varuh oziroma varuhinja pravic gledalcev in poslušalcev je pritožbeni organ, ki sam ne more uspeti. Ima pa za seboj javnost, ki mora kar se da učinkovito izrabljati svoje pravice do raznovrstnosti radijskih in televizijskih vsebin. Tudi takih, ki niso nujno vezane na marketinški iztržek. Z vsebine gre, za tiste, ki jih ali sploh ni, in tiste, ki so površno, malomarno ali celo pristransko predstavljene. In prav tu vidim v svoj vzvod delovanja, kot tudi v tem, kako s kakšnimi merili in vatli se nastavlja ljudi na odgovorna mesta na javnem zavodu Radio Televizije Slovenija. Javni zavod namreč potrebuje odločne in suverene ljudi, strokovni kader, ki ga politične barve in avtoritete ne smejo omejevati pri njegovem delu. Le tako lahko dobi svojo zaupanje naročnikov. In tako, kot se morajo naši poslušalci in gledalci čim bolj zavedati svojih pravic, se mora javni zavod oklestiti samovšečnosti in pozabiti na ščit vladajoče politične ideologije. O tem, kam, kako in na čim se naši naročniki lahko pritožujejo, jih seznanja stran na spletu www.rtvslo.si pošiljka varuhinja. V dveh mesecih sem prejela nekaj čez 100 pritožb, veliko pa je tudi takih, ki mi jih ljudje izrečejo kar na cesti. Škoda, ker tudi oni ne pišejo, saj bi bile prenekatere pritožbe zagotovo umestne, kot tudi Mojzesova. Gledala sem namreč oddajo namenjeno zbiranju sredstev za škodo, nastalo zaradi posledic neurja. Ob Bernardi Žaren, ki je dala prednost in vso možnost vsebini ter nastopajočim, je oddajo vodil tudi Boris Kopitar. Zdelo se je, kot da mu celo prav pride, da se je zgodila še ena katastrofa, da se lahko pojavi na ekranu, tako zelo veselično je užival v vodenju in povsem neprepričljivo izrekel stavek. Podajmo roko sočloveku, morda bomo jutri tudi mi potrebovali njegovo dlan. Ceneni in zaigrani patos. Ja, Mojzes, pravi imaš vse, kar je prav. Pa to še zdaleč ni vse.